kumverde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Tole je 8. edicija cikla razstav Ljubljane se klanja Sloveniji. Tokrat predstavljamo Zasavje, in sicer 6 umetnikov in umetnic. Maša Jazbec žal danes ni z nami, so pa starši, tako da jih pozdravljam. Pozdravljam vse, ki ste se potrudili prijeti z Zasavja v Ljubljano in otvoritev te razstave. Torej, če začnem na desni, Milan Razboršek, da bomo vedeli, kjer obraz gre, kjer modelu. Imamo v desni sobi kolateralne slike, potem zraven kolateralnih slik Boris Beja, ki mi je tudi v bistvu veliko pomagal pri samem izboru in recimo temu konceptu razstave. Hvala, Boris. Imamo v bistvu, kako smo že pomenovali, boje zadeve, kompozicija ob kompoziciji. Potem imamo Mašo Jazbec v levem prostoru z intermedijsko instalacijo Nickel Made in Trbovlje. Potem drug del kompozicije ob kompoziciji tukaj v sredini. Ula Žibert, pa smo imeli mali popravek, little edit, tale svetlobna prostorska instalacija, potem Matic Kos z delom spolnim padec nenavadne družbe in pa Jamie Hadrovič, ki se predstavlja z videom vzadi. Ja, torej, pretvarjajte se, da je mesto pismo Fran Lebovic. Razstave v okviru tega cikla, mislim, da nagovarja prav vsazga, ki stopi iz vlaka ponovno v svoj rodni kraj in se predstavlja in si zamišlja, ali je tukaj njegova prihodnost ali pa ne. Se pravi, je tu bolje ali je tu bolj. Morda oboje. Se pravi, vsak more nekako v svojem rodnem kraju, tudi v Ljubljani seveda, z svojim okoljem preživeti in biti v njemu prihodnost. In se mi zdi, da Trbovlje imajo po svoji umetniški tradiciji, ali kakorkoli v 90-ih letih je bila to, da se temu reče, kulturna in v 80-ih kulturna plamenica kulturne identitete slovenske z Laibachi Irvini, z Janezom Knezom, Francom Kupitarjem, z Nikolajem Berom in tudi zdaj je Marko Kovačič se preselil v Trbovlje. Se pravi, da nekateri tudi zunaj Trbovlje vidijo neko prihodnost v Trbovljah. Na hitro prebran napis na postaji v Trbovljah mogoče potniku, ki se stopa z vlaka, morda napis prebere to bolje. Gre za vprašanje, ko se človek vrača v rodno mesto, ali bo tu bolje, ali bo tu bolj, morda oboje. Življenje Zasavcev in v bistvu cilj želje po uspehu je povezana z delom. Ni nujno, da na področju, o katerem sanjajo, vendar preko dela in preko truda pridejo do uresničitve svojih sanj. Kaj sem imela pol? Torej, na razstavi nastopa je 6 umetnikov, ki morda potrebujejo večjo vidnost. Cikl razstav Ljubljana se klanja Sloveniji, to je že 8. edicija, ponuja umetnikom iz regije možnost vidljivosti in razstavljanja v galeriji Žigalica. Zasavje je zelo močna regija kulturno, če v 90-ih letih je bilo to neke vrste kulturna nosilci, kulturne plamenice Slovenije, preko Irvinov, Laibachov, prej so znali
člani Janez Knez, Dejan Knez, tudi preminuli Roman Uranik, močno oseba, potem Nikolaj Ber, ki se je preselil v bistvu iz Prekmurja, pa zdaj Marko Kovačič. To so vse močne osebe, ampak so imele že dovolj prezentacije, zaradi tega se v okviru te razstave odločamo, da ljudem v tem ciklu ponudimo vidnost, ki morda nimajo zelo velike vednosti, predvsem v Ljubljani. Zdaj, na sami razstavi nastopajo, se pravi, je predstavljenih 6 avtorjev, kjer prezentiramo najnovejša v bistvu njihova dela in predvsem novo produkcijo, ki je bila narejena predvsem za razstavo v galeriji Žigalica. Se prvič v bistvu predstavljajo s temi deli. Razstava je odprta od danes 9. aprila in bo trajala do 12. maja. Tantum Verde lajša bolečino in oteklino pri vnetju v ustni votlini in žrelu. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali s farmacevtom. Onitek zdravilni lak za zdravljenje zmernih do blagih glivičnih okužb nohtov. Brez piljenja, brez odstranjevanja laka. Onitek. Resne težave imajo lahko tudi enostavno rešitev. Pred uporabo natančno preberite navodilo. O tveganju in neželenih učinkih se posvetujte z zdravnikom ali farmacevtom. Na en način sem lahko samo ponosen. Nekateri izmed telih mladenk in mladeničev so, vsaj tako se jaz to predstavljam, moji otroci. Ne? In vidim, da so se naredili. On ni moj otrok, ampak je moj letnik. Tako da Trboljeh je tega še več, v Zasavju je tega še veliko več, tako da bi lahko pripravili razstavo v tudi taki večji galeriji. Je pa izredno zanimivo videti te umetnike skupaj, kako se dopolnjujejo, pa kako na en način se boste videli, vsi govorijo o isti zgodbi. Nekako so tudi tiste naše črne doline zasejale določene stvari tudi v umetniški kredo in to se tudi vidi. Tako da še enkrat s ponosom vam predstavljam Tu bolje. Hvala. Tu bolje, župan je ponosen na tole našo mladino, ki se predstavlja na ta način skupaj, moram reči, in se mi kar milo stori, ko jih gledam takole na kupu. Spominjam se še vseh iz otroških let, bolj ko ne, razen Milana, ki je seveda moj letnik, in si rečem, le hudiča, vsi so se napravili. Ostali so pravi umetniki. In res je tako, tudi mednarodno priznani. In mislim, da je to v letošnjem letu od skupinskih razstav, ki bojo še na voljo na ogledu v Ljubljani, definitivno je na boljših. Seveda Boris Beja z vsem svojo vehamenco predstavljen tu na tej razstavi. Ula Žibret, Maša Jazbec, da ne govorim, Matic Kos, tako da so vsi, Jamie Hadrovič, da ne pozabimo nje, vsi so res prvovrstni umetniki in naše mesto je lahko zelo ponosno do njih. Seveda bomo to razstavo skušali prinesti tudi v Delavski dom, v novo galerijo, da jih tudi tam počastimo, kot se spodobi in se pogovorimo še za mogoče za kaj več. Ker moja glavna premisa je seveda ta, da je kultura in umetnost tista, kar nas dela homo sapiens, je sploh pa eno takšno staro mesto, kot je Trbovlje, ki je v resnici zrastlo na kulturi. Sicer delavski, takšni in drugačni, ampak vedno je iznedrilo tudi nekaj vrhunskih, v vsaki generaciji vrhunskih umetnic in umetnikov z vseh področjih.